Ami, jaz sem iz Bele zelo navdušen, še danes, ker je mu svoje lepe melodije in v teh melodijah je bilo veliko iskrenosti in veliko ljudi so bili hvaležen, kukor jaz, da je sploh glasba Slaka obstajala v naši deželi. On je naredil ogromno, vsem za tiste, ki so bili izredno navdušeni nad to glasbo. In brez te glasbe bi bila Slovenija kar bolj revna. Jaz ga imam v lepem spominu, tudi kadar je mu oddaja na televiziji, sem ga gledal in sem si mislil, res je fajn, da človek, ki Slak obstoja, in sem tudi pripričan, da ta glasba ne bo nikoli umrla. Slavko Avsenik in Lojze Slak sta naredila nekaj, kar v Sloveniji ni in ne bo mogel storiti nihče. To, kar sta naredila zato, ker sta najboljša. Kar je še posebej zanimivo pri ansamblu Lojzeta Slaka, je to, da so gospodje igrali in peli pravzaprav povsem do konca. Mnogi so se vprašali, zakaj? Po toliko letih. Lojze je vedno rekel, igral bom, dokler bom lahko. Ko ne bom mogel več igrati, bom umrl. Midva sva se enkrat pogovarjala na televiziji, ko smo se dobili, da smo posneli tole sedesarsko odajo. In sva se pogovarjala, sem rekel, Lojze, sam ne nehati igrati, ne? Ne nehati, ker človek je navajen na odru z glasbo, ko tega ni več, po mojem, se tudi življenje konča. Ja. Sigurno je odšla Slakova harmonika, a ne? Ampak samo bi rekel fizično, on ne bo fizično več na odru, ne? Ker taki ljudje kot Lojze Slak ne umrejo. Ta glasba bo ostala po moje večno in kdarkoli se bo zaslišala Slakova pesem, bo prisoten tudi Lojze. S Slakom smo seveda izgubili to, moram prvega moža Frajtonarce, to je sigurno, in pa veliko zelo človeka, ki je veliko dal na to, da je bila res ta glasba slovenska, da je bila res domača, da je šel to svojo pot naprej. On je bil, jaz sem ga dobro poznal po svoji tudi trmast v pozitivnem pomenu besede, vztrajen do vraga, do konca, nikdar se ga ni dalo premakniti. Tu in tam je kdo, kakšen že na pol ga pregovoril, ampak čez 3 dni, ali pa čez 5 dni, ali pa čez en mesec je potelefoniral še enkrat. Bil zelo dosleden v svojem delu, izredno, vsem mladim je lahko za zgled. Jaz, ko sem mu recimo besedilo poslal, tisti moment, ko je besedilo dobil, je zazvonil pri meni, da je doma takoj telefon in sva takoj razpravljala o tem. Če je ena, kaj vem, enkrat vem, ki je tudi sam pisal besedila, pa mu nekaj ni šlo, bil kritičen tudi do sebe. Taka je skladba, recimo vračam se na Dolenjsko, je prišel k meni, prav tukaj v kabinetu, sem mu popravljal, pa sva skupaj popravljala besede, ne. Od besede do besede, kar pomeni, imel tudi občutek za to. Čeprav je bil izredno preprost, na zunaj zgledal v bistvu kot preprost kmečki človek s to leseno škatlo, ampak izredno naravno inteligentno. Tukaj je taka zdrava kmečka pamet v zadej in tisto kmečko vztrajnost, ki jo malo kdo premore med muzikanti. In zaradi tega prav je, bo ostal velik svetov zgled tudi vsem mladim in zaradi tega smo veliko zgubili. Ker se mi zdi, da mlajši hitro gre na eno stran, gre v drugo stran, pa če ni uspeha, so hitro razočarani. Lojze šel naprej, bedno samo naprej, po svoji vztrajni poti naprej. No, s tem, kaj se je od nas poslovil legendarni Lojze Slak, seveda smo njegovi prijatelji, predvsem dobrega prijatelja, zgubili. Jaz moram reči, da si štejem v veliko čast, da sem bil praktičen do zadnjih 15 let, pa kar njegov dober prijatelj, mogoče celo na trenutke, kakšen svetovalec, me je kaj povprašal, kdaj za kakšno mnenje, jaz pa tudi njega. In si moram šteti kar v čast, da smo bili prav Čuki njegov v bistvu najboljši pop ansambl.
Kar smo pa muska, kaj pa glasbena scena zgubila, to bo pa seveda pokazal čas, kaj smo zgubili glasbeno. Ampak lejte, nekdo, ki za sabo pusti tak opus, to si lahko vsi glasbeniki potihem, ampak čist potihem samo želimo. Lojze je za sabo pustil iz, seveda svojimi fanti tak opus, da ga bomo imeli za preigravati, za preštudirati še desetletja ali pa še kaj več. Namreč ta glasba, boste videli, starejša, ki bo večjo patino, pa večjo vrednost bo imela sploh za Slovence, ker se bomo mi počasi, bomo pa le začeli spraševati, kaj v bistvu glasba pomeni Slovencu. Bil je moj dober prijatelj in jaz sem bil, mislim, prav po domače povedano, za me osebno je na hitro umrl. Jaz sem mislil, da bo zdržal še, kaj s tem, par let, resno. Ampak žal se je tako izteklo. In ljudje pišejo, Slovenci pišejo, da jim je bil kot oče. Da enostavno, ko so zaslišali Lojzetovo glasbo, recimo en muzikant mi je napisal, kaj bom jaz brez Lojzeta. On je bil meni kot oče. Jaz sem po njegovih stopinjah šel čist od začetka kot sedemletni mulc svojo harmonko. Ne. In ljudje so bili enostavno globoko prizadeti. Zato mi pišejo, Slovenija je po Lojzetovi smrti revnejša, kar zadeva Lojzeta Slaka. Vendar pa ni revnejša zaradi glasbe, ki jo je pa Lojze posredno podaril Slovencem. In recimo vsi te fantje, mladi, ki igrajo zelo dobro, tudi zato, ker so obiskovali šole, imajo tisto vodilo, ki jim je bilo pa tam nekje ob strani, pa vendar Lojzetovo. Ne? Hočem reči, vsak muzikant je v osnovi tak, da mora rad igrati. Če Lojze ne bi rad igral, potem Lojze Slak ne bi bil Lojze Slak, ampak bi bil pač muzikant, ki dela za denar. To pa Lojze ni bil. On je v sebi užival, da je lahko igral. Lojze Slak je za razliko od svoje zgovorne muzike odšel tiho. 29. septembra za posledicami neozdravljive bolezni. Umrl je v svojem 80. letu starosti in zapustil ženo ter dva sinova z družinama. Noč, ki bi lahko rodila veliko jutro, je vzela največjega glasbenika. Ko muzika, ko Slovenija, ko svet izgubi človeka, kot je Lojze Slak, se čas ustavi. In ko ura ponovno steče, ni nič več enako.